Tudi obiskovalci ljubljanskih Žal so bili na pokopališču v lahkih opravah. A takšno vreme se ne bo obdržalo dolgo. Že v noči na ponedeljek nas čaka hladna fronta, ki bo prinesla tudi nekaj dežja. Pa se bomo v novembru še lahko razvajali s toplimi dnevi. Ana Vidic-Kostevc. Konec oktobra nas je kar pošteno presenetil. Mislim, da do 28. oktobra je bila povprečna mesečna temperatura stopinjo pod povprečjem, se pravi prehladna. Na to pa se je ogrelo kar za stopinjo nad povprečje. Se še spomnite, ko smo 1. novembra na pokopališča hodili v zimskih bundah in kapah, no danes pa je dovolj le kakšna vetrovka ali debelejši pulover? V mojih letih, to je že kar nekaj let nazaj, smo imeli pelc monte včasih, zdaj imamo pa kratke rokave. Bož bi bilo, če bi bilo malo bolj hladno. In kje je bilo čez dan najtopleje? Dolenjska, Bela krajina, Štajerska, Prekmurje, ti kraji imajo čez 20 stopinj. Pač sončno vreme je, pa še jugozahodnik. Na zahodu pa je bilo zaradi dežja kakšno stopinjo manj, sicer pa to še zdaleč ni bil najtoplejši 1. november. Leta 2022 je bilo v Dobličah pri Črnomlju kar 26 stopinj Celzija. Najhladnejši dan spomina na mrtve pa smo beležili leta 1971, ko so najnižjo temperaturo kar -11 izmerili na Babnem polju. Včasih je bil sneg, zdaj pa fajn. Tudi jutri bo toplo, a že se bliža ohladitev. V delek nas bo prišla hladna fronta, tako nekoliko bolj burno, ne bom rekel, da prav zelo burno dogajanje, namreč bo tudi kaj grmelo, tudi kakšne nevihte bodo vmes. Meja sneženja se bo spustila do okoli 1600 metrov, morda v kakšni zaprti dolini severne Slovenije tudi nižje. Sneg je lahko, ampak ne bo v hribih gor. Pa naj grejo ljudje smučati. 10 do 14 dni ni videti kakšnega hudega mraza, pa tudi nekakšne zelo močne otoplitve, recimo. Po dežju, ki ga bo prinesla hladna fronta, pa nas po napovedih čaka nekoliko daljše obdobje suhega vremena.